Kaj se gledaš na gladini jezera, občudujoče, ko po noči v tišini moje srce bije vroče? Sipaj žarke mesečine in uspavaj mi rojake, moje ljube domovine, pa spet skri se za oblake. Prosim ti mi potra svetli, opogumi, daj korajžo, ne da njeni bi izvedli z mano se. Podaj na rajžo, bodi dober, pa posveti mi na pot, da vasovati smel bom ljubico objeti, jo so noč poljubovati. Šele rano tik pred zoro, skri se za oblaki tiho, ali za visoko goro se pritaji, čisto skrito. Da odplazim se v mraku, brez strahu, brez sence suma, s pritajenim se korakom vrnem do svojega doma.